Pozdravljeni v oddaji Mozaiku, v kateri gostimo publicista in novinarja gospoda Mira Simčiča. V knjižnem opusu nocojšnjega gosta je vrsta knjig z različno tematiko. Nocoj se bomo dotaknili le nekaj tem. Gospod Simčič, najprej seveda dober večer. Tudi vam. Lani ste izdali že šesto knjigo s tematiko Prve svetovne vojne. Odkot ta želja po raziskovanju teh dogodkov, ki so se zgodili nekako več kot 100 let nazaj? No, moj nono je bil Jože Pirjevec Joštovič Dan. Bil je pripadnik 97. korpusa in imel sem nenavadno srečo, da sem bil najstarejši vnuk. In on je bil ob 700. vojno. On je doživel kalvarijo v poleti, v jeseni 1914. In skupaj sva pasla krave, jaz sem te krave preganjal. In on je pripovedoval o tem. Pozdaj, ko sem šel v šolo, me je zanimalo, kaj bomo o tem učili. Praktično nismo učili nič. V srednji šoli tudi. In sem bil malo začuden nad, no, da bi takrat že mrtev. No, in ko sem šel v šolo rezervnih oficirov v Novem Sadu, sem bil pa presenečen, da Slovenci hrvati nimajo literature na to temo. Srbi so jih pa imeli precej in bila je obarvana po njihovo. To so bili so naši, kalvarija v Albaniji in tako naprej. Samo Srbi imajo precej literature na to temo. Te neke knjige so celo dobre, recimo kot Petar Tomac, prvi svetski rat in tako naprej. No, poznaje, ko sem kot mlad novinar se začel ukvarjati z novinarstvom, ena od prvih večjih zadev je bila, da sem šel po stopinjah Hemingwaya, ki je napisal to znano knjigo o Soči in tako naprej. In celo sem najdel enega v kobaridu, enega pijančka, ki mi je pokazal posteljo, ki je ne bi Hemingway spal, in soba, ki je ne bi spal. No, in jaz sem to veselo pisal. Šele precej let pozneje, ko sem dobil v roke eno resno Hemingwayevo biografijo, sem videl, da Hemingway, da je bilo vse skup fikcija. Hemingway nikoli ni bil v kobaridu, ni doživel polom pri kobaridu, bil je samo na pjavi. In ni bil vojak, ker je bil slep na eno oko. Tista medicinska sestra, velika ljubezen, je res obstajala, sem bila je starejša od njega 5-6 let in ga ni šmirgala. Tako da je vse skupaj bila fikcija. Zdaj, da je to nekdo takrat vedel, bi verjetno z mojo novinarsko kariero bilo takrat konc. Ker sem se pustil zapeljati. To je ta knjiga Z Bogom orožje od Hemingwaya. No, potem prva, to je tega že, na tej knjigi, ta knjiga, ki je zdaj objavljena, to že vsaj 30-40 let delam. Ne? No, prva je bila ena skromna brošura, ki sem je izdal v Vojnih vihrah pri Radarju, tega že 20 let nazaj. In je naletela, sem bila je po ceni, naprodala se na kiosku, in naletela je odlično odmev. Potem sem napisal drugo brošuro, Zlom pri kobaridu, ki je tudi imela visoko naklado, nizko ceno in dobro se prodajala. Potem sem pa pripravil eno resno monografijo in vse založbe so mi zaloputnile vrata. Češ, to nikogar ne zanima. Teh knjih ni na tržišču in nikogar to neinteresantno zadeva. V drugi svetovni vojni je bilo na tisoče knjih, v Jugoslaviji je verjetno na 10.000 knjig, v prvi svetovni vojni pa zelo, zelo malo. No, in pokojni Vlado Kavčič, ki je tudi kulturni minister, mi je rekel, ne vem zakaj, to da takrat so bile te ideološke komisije in tako naprej, te knjige so čakali v bunkerih.
recimo, ne vem, Gradnik krvavo posoče je tudi dobra knjiga o prvi svetovni vojni, o, o soški fronti. No, in ko sem videl, da s to knjigo ne morem doseči nič, sem poskušal z Avstrijanci. Štoker Ferlah iz Graca. No, je rekel, mi smo zainteresirani za tako knjigo, je pač nimamo, pošljite prevod enega poglavja. In to sem naredil in poslal mi osnutek pogodbe. No, potem, ko je cel prevod prišel na mizo, mi je poslal novo pogodbo z bistveno boljšimi pogoji. No, in lani je doživela ta knjiga že tretjo izdajo. To so visoke naklade. In med 15 knjigami, ki jih Štokar ima v prvi svetovni vojni, je moja med najbolj izpostavljenimi. Uh-huh. Takrat je imel malo predsotka, bi rekel, da je bolj bil kakšen pseudonim, ki je bolj germanski. To sem rekel, da meni moj preimek, pa ime mi je kar všeč, da ne bi nič menjal. Ne? No, izgleda se naredil prav, ker knjiga se vseeno dobro prodaja. No, in lani je išla tudi knjiga, ki jo imava tukaj na mizi. Preden listje odpade, bomo doma. Ja. Prva svetovna vojna je bila ena grozljiva civilizacijska prelomnica. To je bila vojna za blod, samoprevar in prevar. Osnovna zabloda je bila, da bo vojna kratka. To so časopisi takrat pisali. Prav, ker že takrat so obstajala milijonska mesta, moramo povedati nekaj drugega. Takrat je le 80% prebivalstva je bilo samo zadostno. So imeli večino stvari doma, v mestih niso. Ne? In, no, in to je bila ena popularna pesmica iz tistih časov, Preden listi odpade bom doma. Te fantje so morali čakati, kar, da je to listje petkrat odpadlo. Tisti, ki so preživeli. No, kot je v recenziji zapisal dr. Pirjevec, je ta knjiga posvečena malemu človeku in njegovemu osebnemu doživljanju te velike tragedije. No, jaz sem izhajal iz teh izkušenj moje družine, torej te Joštove družine, ki je pač imela to srečo, da ni nikoga izgubila. Drugače, slovenske družine so izgubile 35,000 vojakov in 50,000 jih je bilo pohabljenih. Računamo, takrat je na prostoru današnje Slovenije živelo 1,320,000 ljudi. To je bila strašna tragedija. Slovenci v tem niso imeli nobenega interesa. Ta vojna ni bila njihova. Edino, kar je bila njihova vojna, je bila soška fronta. Tam so se Slovenci in Hrvati zelo dobro upirali, ker so videli, kakšni so nameni italijanske iridente. No, o dogodkih vam je pripovedoval vaš oče, ste povedali? Nono. Vaš nono. In odkot ste še črpali te vire za knjigo? Ko sem rekel, knjiga ima več nivojev. Najmej me zanimal me je ta profesionalni. Ker sem končal to šolo za rezervne oficire in poznajem tudi prišel do čina kapitana. Tako da nekaj sem po tej strani vedel. Potem, ko sem študiral politologijo, novinarstvo, sem imel izjemnega profesorja zgodovine, to je Stane Južnič, ki je lani že umrl. In on je so težo dal ne na dogodke in osebnosti, tudi na procese. Tako nas je želel prisiliti, da razumemo zgodovino. Ne? Tako da pozneje To je ta osnovna strokovna plat. To sem moral poiskati literaturo, kjerkoli se dal dobiti. Nekaj sem pač zbral. Ne? Nekaj je bilo napisano, recimo ta revija Kronika, sem to je bil zelo za kroh, ta ne kroh. Drugo pa me zanimalo to, te mali človek,
recimo, akademiku Piresu se ravno to zdi tisto, kar je najbolj pomembno. I rekao je, Italijani imajo 10.000 knjig u prvi svjetovnoj vojni, to da nišće se ni loto vojne na ta način ko si sveti. Zdaj, zelo pomemben vir so bili časopisi. Presenetljivo, samo Slovenci so u tistem času imeli zelo dobre časopise, novinari i urednike. Tako da bi se današnji novinari i urednike lahko učili iz, ne vem, iz Slovenca, iz Dinosti, slovenskega naroda in tako naprej. To so bili zelo dobri časopisi. Bila je izjemno stroga cenzura, samo kljub temu so uspeli objavljati in potem lahko kot v eni srhljivki vidiš, kako je se stvar razvijala. Od te prve naivnosti, da bo to tretja balkanska vojna, da bo stala omejena, tako je bilo to razumljeno u prvih dneh vojne. No in potem, ko je to začelo ekspandirati, in potem ta strašna revščina, pomankanje, no i dobil sam pa tudi u roke eni izjeman dokument, ki čudno da li mi nikol objavljen. To je Andrej Ažman, on je bil katehet u postojnski realki in ko duhovniku ni bilo treba iti na fronto. Je pa delal u tom u općini, u svih teh organih in Borojević je taj imel štab. In je izjemno bistar možakar, zelo pismen, lepo je pisal, in je posil za sabo en tipkopis o tem, kaj se je dogajalo, kako je izgleda ta vojna, ravno z vidika malega človeka. Mislim, to je bilo razsulo vseh vrednot. Njega kot duhovnika je zlasti to motlo. Ne? Nikoli ni bilo tok nezakonskih otrok. Da to moral. Veneričnih bolezni in tako naprej. In to je rekel ravno Notranska, ki je bila vzor. Te tradicionalne vrednosti so bile uničene čez noča. To je bila prostitucija za kos kruha, za konzervo. In drugi duhovnik iz Idrije, ne spomnim se njegovega preimka, no, tale Ažman pravi, da so bili v tem pogledu najhujši Čehi pa Mađari. Ta duhovnik iz Idrije po svojem dnevniku piše, kjerkoli so mađarski polki hodili, je redko katera poštena ostala. No, vi ste v središče postavili 97. slovenski polk iz Trsta. No, in posvečena je knjiga. Uh-huh. Borajeviča sem posvetil mojemu nonotu, ker od njega sem slišal za Borajeviča, v šoli nismo nikoli učili v njem. No, 97. polk, to je grozljiva zgodba. Ko so šli v Galicijo, Galicija je ena dežela velika za dve Slovenije, ki danes je delita Ukrajina in Poljska. In Ažman recimo piše, kako so iz Postojne odhajali te fantje. Nisi imel časa niti 24 ur se prepraviti se za odhod. Se poslužiti in tako. Nisi niti vedel, kaj te čaka. Vse je bilo strašno naivno. In potem oktobra je edinost, no, ta 97. polk je bil pogovorni jezik v tem polku, je bila slovenščina. Pripadal je tržaški, mislim, da je 55. brigada. Tu so dva polka. Jedan, ki ima sedež v Pulju, 87. in ta 97. ki ima sedež v Trstu. No, in moj nono je bil adjutant, pribočnik enemu časniku. In pripovedal mi, ko so se skup, ko so bežala, ko sodeloval je v prvi, drugi bitki za Lvov,
In tam, ta polk je bil totalno razsut. In zdaj se vi predstavljate, to je bilo 3000 fantov, ki se poznaje se je obnavljal. Uglavnom so bili Slovenci, bilo je nekih Hrvatov, Istrijanov, zelo mali je pa bilo Italijanov, prav Italijanov. So bili tudi priimki, ki so po italijančani, vidi, da gre za Slovane, ki so bili po italijančani. In oktobra je, 3 dni je izhajal v edinosti seznam izgub 97. polka. 690 imen je bilo gor. Mrtvi, ranjeni. Pogrešanih še ni bilo, zajetih še ni bilo. Mislim, ne vem, če lahko predstavite grozo teh ljudi, tu domačinov, in to so tudi iz teh krajev, Postojna, Ilirska Bistrica, uglavnom so iz teh krajev. Mislim, to je moralo biti en tak grozljiv šok. No, prvi so se Ljubljančani srečali s to vojno. Ne spomnim se točno v knjigi zapisano, samo to je bilo nekje proti koncu leta, mogoče tam nekje novembra. Je prišel en vlak s 500 ranjenci v Ljubljano. In dva vlaka sta bila. In vlaka naj bi prispela zjutraj, pa so prišla še zvečer. No in potem Ljubljančani so čakali tam na ta vlak. Moški so sneli klobuke, ženske so mahali z robčki. In takrat so Slovenci prvi, ker časopisci so zelo malo pisali. Pisalo se samo o zmagah, napredovanjih, to ono. Šele ko so bili objavljeni te seznami groze, te izgube, so ljudje razumeli, kaj se dogaja. No in potem spomladi, enkrat marca, je bil za 97. polk objavljen drugi seznam. Tu so bili pa objavljeni seznami pogrešanih in zajetih. No in takrat so se lahko družine odahnile. Ker potem so začeli oglašati te vojaki iz ujetništva in so potem prosili svoje sorodstvo, ne lepo ravnajo z Rusi, ujetniki, ker da tudi z njimi lepo ravnajo, da jim neš hudega. Tako da to ujetništvo je bilo še najmanjša groza. No, če se vrneva v Postojno, po odprtju Soške fronte, Soškega bojišča, ne, je nekako postala vojaško mesto, to izpostavljate tudi v knjigi. Poleg tega, kot ste že omenili, te zrušitve vseh vrednot, kaj je bilo recimo značilno za to mesto v tem času? No, v tem mestu je... To je bil sedež Soške fronte. Jaz sem to zračunal po koledarju 888 dni. Tako se imenuje tudi moja knjiga o teh soških bojih, ki šla v nemščini in slovenščini poznaje. In tu je Borojevič v Grand Hotelu, ki so ga žal podrli. To je danes na mestu, ki je danes policija in lesarska šola. Tu je Borojevič imel štab. Svetozar Borojevič je ena osebnost, ki je izjemno pomembna za slovenski narod, ki pa žal v Sloveniji nima niti ene spominske plošče. Mislim, da edini spomenik sem jaz postavil s to biografijo o Borojeviču. Med slavo in poniženjem. Med slavo in poniženjem. Zakaj ravno ta naslov? Ja, on je bil izjemno slaven, bil je častni občan praktično vseh občin v Sloveniji. Ljubljančani so mu ga vzeli, čeprav poznaje so naredili eno kolobocijo, da o tem ne bi samo slovenski narod je pisal, da smo to vzeli. Bil je
Pač, prišli so Karadžorđevići, bili so pomembni solunaši. Slovenci so bili, dokaz pravi, tudi akademik Jožef Pirjevec, dvakrat poraženi. Najprej so prišli na stran, ki je bila poražena v prvi svetovni vojni, in drugi poraz je bil okupacija Italije, teh krajev. In Postojna je bila pomembno mesto, Sežana tudi. Ne? In Borovič je imel rezervni štab, je imel v Sežani, v hotelu Triglav. Ta še stoji. No, in me veseli, da mu Sežančani nameravajo postaviti eno ploščo. To bo prvi tak spomin. Borovič je pomemben za nas zato, ker sicer ni uspel zlomiti hrbtenice italijanski ridenti, to da polomil je krila. Italijani so v prvi svetovni vojni uradno priznavajo 640 tisoč mrtvih. Ta podatek je ulit v medeninasto ploščo in stoji v vojaškem muzeju v Roveretu. To da, kot pravi Ignacio Silone, imeli so 750 tisoč mrtvih, imeli so 1,100,000 pohabljenih in 1,100,000 dezerterjev, ki jih je fašistični režim še desetletja po vojni preganjal. In ta vojna si italijanska iridenta elita, no, zamislila kot sprehod na Dunaj. Češ dve klofute, pa bomo na Dunaju. Ne? No, in Borojević jih je za svojo eno posebno taktiko, celo Britanci menijo, da je bil najboljši obrambni strateg prve svetovne vojne. To je bila taktika malih ugrizov ali večjih. Nasprotniku ni dal mira. On ni mirno čakal, da bojo napadli. To mi jih je napadal. In to je Italijane spravilo v besu, v norost, ker niso nikoli, to da Italijani niso nikoli prebili soške fronte. In Primorke so tam, vedno ko so vojaki odhajali na fronto, so jih čakali s tistim, kar so pač imeli doma, z vinom, z kakšno, kaj za pojest. In geslo je bilo samo eno, ne bodo se prebili. In niso se nikoli prebili. No, in prav to je verjetno tisto, kar je njega ločilo od ostalih poveljnikov v Avstro-Ogrski armadi. To je bila pač njegova posebnost, ta taktika bojevanja. Jaz sem z Borovićem se precej ukvarjal. Šel sem v Dunajsko Novo mesto, tam, kjer je delal kot inštruktor, predaval je tri predmete, tam se ni šolo. Šel sem v njegov rojstni kraj. On je rojen v Mečenčanih, oziroma v vasi Umetič, samo preživel je v Mečenčanih, njegova domačija se še stoji, samo v zelo žalostnem stanju. To je na hrvaški strani reke Une, tale Kostajnica. Na ene strani je hrvaška Kostajnica, čez je bosanska Kostajnica. In to so izjemno... On je bil rojen v pravoslavni družini. No, imeli smo eno izjemno dogodivščino, ko je bilo 150 let njegovega rojstva. Ni imel časa, zato bi to razpredali. Srbi ga imajo za izdajalca, ki se pač ni boril na pravi strani. Hrvati so takrat imeli im posvet in so se takrat spričkal z enim akademikom, ki je rekel, on je bil Hrvat. Če bi pravoslavs, vsega, ko bodo izmislili leseno železo, potem bo tudi Borojević pravoslavni Hrvat. On se je imel za Jugoslovana, samo takrat so se vsi imeli za Jugoslovana. No, tako da Srbi ga ne marajo. S prijatelji sem organiziral parostas po pravoslavno mašo za dušnico, ki na začetku sprejeli za navdušenje, pozneje pa duhovniku nikjer ni bilo. Niso hoteli to mašo držati. Očinom je bil potem, so se zmenili in da ta izdajica srpska ne zasluži si maše.
Hrvati bi ga imeli, samo če bi lahko dokazali, da je bil Hrvat. Edini, ki ga spoštujejo, smo Primorci. On ima na Primorskem 10 toponimov. Recimo je Brojevića pot na Sovič u Postojni, Brojeviću spomenik u Koprivi na Krasu, bila je Brojevića fontana u Rožni dolini, Brojevićev vrh, Brojevićeva cesta, to na, pri Banšicah. Tako da jedini Slovenci, jedino Slovenci držijo do njega. I to zlasti Primorci in Zameci. No, če se dotakneva še ene temne strani slovenske zgodovine, pa tudi zgodovine Istranov, Hrvatov, to je projekt, ki ga pripravljate že nekaj časa, pripravljate namreč novo knjigo, gre za genocid v Jadranskem primorju. Ja, izognil sem se temu izrazu, ki ga uporabljajo Židje. Mislim, da gre za genocid. Izhajam iz ene teze enega kanadskega profesorja, da ko govorite o genocidu, morate obravnavati ne samo število žrtev, temveč tudi razmerja. Če bi nekdo naredil Italijanom tako svinjarijo, kot so je naredili Italijani v samo ljubljanski pokrajini, so pobili nekih 15 tisoč ljudi, 35 so jih strpali v taborišča. Samo na Rabu je umrlo preko 1000 Slovencov. Če bi to v tem razmerju nekdo naredil na 60 milijonov Italijanov, bi moral pobiti na 2 milijona pa pol Italijanov, pa je kreno 6-7 milijonov bi jih moral spraviti v taborišča. Samo Italijani so imeli to srečo, niso nikoli imeli tako brutalnega okupatorja, kot so ga imeli Slovenci strani od strani Italijanov. Tako da v tej operacijon zone Adriatische Kinsterland. Ali operacijska zona Jadransko primorje? Operacijska zona Jadransko primorje je bilo požgano 440 vasi in zaselkov. Rojstna vas mojega očeta Šapljane, v soseščini so uničili Lipo, pobili so okrog 300 ljudi. To je tudi en tak primer, ki je nekako izjemno brutalen. Samo čeprav v Brkinih so požgali tudi 9 vasi. Samo v Lipi so pa pobili vse, od dojenčkov do starcev. In to je nekako zgodovina, ki je ne poznamo še. To vi sedaj raziskujete. Moje prvo novinarsko delo je, pa sem takrat še bil v srednji šoli, je bil ravno filton, ki sem ga objavil v Novem listu o Lipi. In takrat so ljudje še bili živi in jaz nisem imel magnetofona in tako naprej. Sem pač na roke zapisoval. In mene je takrat ta zgodba prevzela. Razen tega, v Lipi je takrat v tem pokolu, to je bilo 30. aprila 14. leta, je umrlo 12 Marij Simčić, oziroma 11, 12 ali poznaje ubita, ki je bila poročena za italijanskega karabinjera, verjetno se je ubili ali domačini ali pa partizani. In celo nekatere od teh žensk so bile v sorodstvu z mojim očetom. Se opozneje sem kontaktiral. Od Lipe sem šel naprej. Sem pa prevedel v hrvaščino fojbe od akademika Pirjevca. Ker Italijani zanikajo. Recimo Napolitano je dal eno grozljivo izjavo pred eno 7 leti, češ da so Slovenci Hrvati slovanski krvoločneži.
pozablja pa to epizodo. Potem je recimo ta fojba, v Brzovici. To je živa izmišljotina, tam notri ni nič prav v Jože Perjevesu. Tam je bilo 5000 ljudi zakopanih. Odkot so? Potem je ena druga zgodba, ki naj bi dala eno lepo podobo o fašističnem režimu, je zgodba o Giovanniju Palatučiju, ki je bil celo kvestor, bil višji inšpektor, ki skrbel za tujce, bil nekaj 7 let na Reki in on ne bi rešil 5000 židov. Šepič, Češkin, ki je preuževal za zadevo, prav ni rešil niti enega. Zdaj, to je spet ena, mogoče za drugo leto, ko bo ta knjiga končana, spet pogovoriva okrog tega. V glavnom, Žide so rešili na rabu, 3000 od njih, so rešili partizani. Takrat, ko so zasedli taborišče na rabu in so potem ti Židje šli v notranjost Balkana. Te so preživeli. Tisti, ki so bili stari in se ni ljubilo nikamor iti, jih je bilo eno 200-300, so računali, da Nemci ne bojo mogoče prišli na rab, pa so prišli. Ti so si umrli. Nekateri so se hoteli prebiti preko reke v notranjost Italije. Ti so bili vsi ubiti, so vsi končali v Dachau, v Auschwitzu. Edno od tih 3000, ki so, tako da edini Palatuči je pravzaprav bilo NOB. Zdaj, kdo stoji za tem? Italijani so hoteli imeti svojega, kako se imenoval, že tale rešitelj židov na češkem, tale se znam, znani se. Schindler. Oni so hoteli imeti svojega Schindlera. Res je bilo, da Italijani niso bili po pravilu. Ljudstvo ni bilo proti židovsko usmerjeno. Samo tudi Židje imajo en problem, ker na Reki je živelo 1500 židov pred prvo svetovno vojno. V Trstu jih je živelo 5000. In na Reki so redki preživeli. Problem je bil v tem, da en del židov je bil zlizan z fašističnim režimom. In ti niso, 38. leta niso zgubili italijansko državljanstvo, kot ti ostali. In tale Palatučiče je koga reševal, je reševal te svoje partijske kamarade. Ko pa so prišli Nemci, njih je zanimalo samo židovsko imetje. Samo iz Tržaške luke, iz skladišč, so odpeljali v Nemčijo nekih 660 vagonov dragocenih stvari, od pohištva, knjig, klavirjev. Tisto, kar so te Židje, ki so bežali v tujino, samo vojna jih je pač presenetila. Tako da, razen tega z Danuncijem, ko je leta 19 osvajal Reko, v njegovih enotah je bilo 50 židov. V pohodu na Rim je bilo 240 židov. Tako da, Židje niso v tem pogledu bili enotni. In ta holokaust, kot oni to imenujejo, samo ključna stvar je bila njihovo imetje. In po vsej verjetnosti je tu prišlo do nasprotja med tole italijansko upravo, ki je nacisti niso menjali po 8. septembru 43. letu. Italijani so poželjeli to imetje sami pohopsati. Ne? In verjetno, da je tu to ključno nasprotje. Mislim, da ta zadeva o tem
No, jaz sem se izognil izrazu holokaust, tega pač uporabljajo Židje. Gre za genocid. Gre za genocid. In ravno ta izkušnja, ki pač imam iz otroških let praktično o Lipi, in to so izjemno grde, so izjemno grde zadeve, ker Berlusconi je rekel, Mussolini ni nikogar ubil. Mussolini je ubil na 10,000 Slovencov. Celo leta, v jeseni 42 je v Gorici predlagal, da se pobijejo vsi moški v Sloveniji. Ki prav ta narod, da to ljudstvo nikoli ne bo imelo rado. Leone je pokleknil pred bazoviško fojbo, v kateri ni nič. Je samo stara ropotija, ki so noter pometali zavezniki, Angleži in Američani. Nič drugega je noter. Je pa tam par sto metrov stran spomenik štirim, trem Slovencom in enemu Hrvatu iz Sušaka, ki so Italijani že 21 leta postrelili. Tako da mislim, da je knjiga so verjetno imenovala Zakaj Italijanov ni bilo v Nürnbergu. Pa bi se zaslužili, da bi tam končali. No in aktualno je seveda vprašanje, kako je zdaj spominom na te žrtve, odškodninami za uničena življenja, za požgane nepremičnine, izropano premoženje. To nekako je nekje obstalo. Hrati bi rekel, pojo vuk magare. Ne, nič od tega. Lipa ni nikoli nič dobila iz tujine. Italijani so se zmazali, čez da so bili zavezniki, da so postali zavezniki. Sklicovali so se na osvobodilno gibanje. Italijansko osvobodilno gibanje je bilo zelo močno in so imeli 46,000 mrtvih. Zdaj, koliko jih je bilo na nasprotni strani, podatki se nasprotujejo. Recimo ta znani zgodovinar Mazover, on pravi, da jih je bilo nekih 10,000. Drugi Jean Paolo Pansa, on se edini ukvarjal, ker prišlo je, ko so se Nemci udali 24. maja 45. leta v Bizerti, ne, no, udali so se v Kazerti, je prišlo do državljanske vojne, v kateri Italijani ne želijo nič slišati. In ravno Napolitano je bil komunist in partizanski voditelj in verjetno sam ve, koliko je fašistov in njihovih družin pobil. Samo o tem se ne govori. Enostavno mok. Italijani imajo eno zelo invalidno zgodovino. Pirec jim gre v nos s svojimi knjigami, ki oni pravijo, pre nas ni uradne zgodovine. To je bila komunistična izmišljotina. Samo, recimo, ne želijo vedeti pa, kaj se je v resnici dogajalo. No, zelo kompleksna knjiga. Pokazala bo na marsikatero temno točko iz naše zgodovine, na nek način, kaj se bomo pravzaprav mi, bravci, naučili, če zaključiva pogovor z eno mislijo? Poglejte, mislim, da bravci so precej razumni. Jaz vidim, da moje knjige so sprejete, ker to, kar sem napisal v svoji knjigi Tito brez maske, želim pisati pošteno. Tako kot mislim, mogoče prijem za blodom, kakšno neumnost na liniji in tako. To, da preverjam zadeve in tako naprej. Naša sramota so pa naši politiki. Edino Mesi se je ozval takrat, ko je Napolitano okrcal Slovence in Hrvate zaradi krvoločnosti. Je pa pozabil to, kar so delali v Libiji, v Abesiniji, na Balkanu, v Ljubljanski pokrajini in tako naprej.
pobili su na tisoče in tisoče ljudi. Ostajajo dokumenti, ostajajo fotografije. In ne more potem Berlusconi reči, Mussolini ni nikogar ubil, nedolžen, ko jagenček. Politiki, zlasti tu misli na Peterleta in Janšo, na to izjavo od Napolitana, ba je naj bi anonimno, nejavno, osebno naj bi napisal pismo Drnovšek. To pismo nikoli ni nihče videl. Janši pa Peterleto pa je bilo celo všeč en tak napad na slovenske partizane in na NOB. Takole pomenljivo bova zaključila najin pogovor. Upam, da se vidiva ponovno, ko bo knjiga izšla in še malce odpreva, no, kakšno zanimivo poglavje te knjige. Ja, to je zelo vezano za te naši kraji na Primorskem, Notranjskem nekaj bilo tega. Samo na Primorskem apsolutno ni bilo belogardistov, v Istri ni bilo nikoli ustašov. Name so bili zelo jezni HDZ na Hrvaški, ko sem enkrat napisal, da nas nehajo delati norce iz nas, ki so rekel Primorci in Istrijani, niso nikoli bili v Blajburgu niti žrtov, niti krvniki. In je ravno tako bila za Jesenovca. To gre za neke druge kraje na Hrvaškem, ki ne se ukvarjajo s tem. Tako je tudi na Primorskem pač ni bilo belogardistov, Notranjskem jih je pač nekaj bilo. Tako da ta zgodovina se vedno piše na novo. No, moj cilj je pustiti eno pošteno sled v teh zadevah za sabo. Hvala za prijeten pogovor. Hvala. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, hvala za vašo pozornost in nasvidenje prihodnjič.